cijelo življenje mi hodimo na morje, na Hrvaško, ampak res smo šli dostakrat na barko in nismo imeli toliko stika z domačinom. Ampak vedno, ko pa smo prišli do domačinov, sta se moji oči pa mami zmeraj z vsemi pogovarjala, jaz sem bila pa kar tak v krču. In lani, ko smo bili z mojo družino zdaj na Rabu in so se med tem Hrvati ogovorili in se začeli z mano pogovarjati in jaz začnem nekaj govoriti nazaj in kar naenkrat me on Hrvat tako gleda in pol reče in začne se z mano pogovarjati o angleščini. In takrat je bila prav una točka, ko sem rekla, ok, zdaj pa dost, jaz si želim hrvaščino, srbščino, to si želim osvojiti in dobiti ta pogum, da z njimi govorim. One important thing are the assignments, right? So you're getting your first assignments today. The first one, of course, befriending Anna. That's the most important thing for this week, befriending her. And next time you tell me three things that you like about her. Ali ja prije nikad nisem pričala hrvatski, srpski, a zar uvijek sam mislila, o ja ne znam, to nije dobro i ja jedno leto nakon, prethodno leto kad smo bili na Rabu i ja sam tam voljela da pričam hrvatski i onda sam počela i onda neki Hrvat se sa mnom počeo pričati na engleski. I ja sam bila, o, oh, to nije to, to nije to. Tako sam baš zahvalna Ani da ona je sa mnom pričala hrvatski, srpski. Ja, zdaj, že med avantura, torej jaz sem dobila tole mojo novo srpsko prijateljico Ano in so vsak dan govorili o tisoč temah in jaz sem komi čakala ta pogovor z njo, popoldne sem pol poslušala vsebine, da ji bom lahko nekaj povedala in sva tuk sva skale tako prijateljstvo, da grem verjetno avgusta do nje v Niš in se pol veselim. Že med avanturo pa se je prav zgodila ena taka iskrca, ker sem šla z otrokama na Krk in sem sedela na igrišču in gledam otroka, kako se igrata in zagledam zraven sebe enega očeta, ki je bil kar tako malo žalosten, čemiran, tako je gledal in ne vem, se mi je zdel prav malo slabe vole. In takrat vem, da sem si rekla, ok, ej, hrvaška avanturistka si, srbska, ti sam začni, sej bo se bo. In vem, da sem takrat ful zbirala pogum in sem sam začela. Ne, baš je lepo vreme in sem bila sam tako, prosim, začni govoriti naprej v hrvaščini in on je začel in sva speljala in sva se pogovarjala dolgo in jaz sem na tuk srečna, nikoli v življenju se še nisem z nekomor pogovarjala tako uro in pol v hrvaščini in pol je še na koncu rekel, a vas lahko odpeljam na sladoled in jaz tako, ja in na koncu smo bili vsi veseli, ne sam on, ne sam jaz, kakor še otroka sta se pol navdušena z njegovo hčerko igrala in jaz sem prav dojela, oh wow, tale avantura mi je dala eno tako svobodo do vseh držav, mislim, ne, naših sosedov, da jaz končno res lahko z njimi govorim in res lahko spreminjam svet na boljše. Ta očka je še pol čist nasmejan domov in je bilo tako res ganljivo in lepo. Tako da se pol veselim letošnjega Raba in bom z vsemi govorila hrvaško.